Pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili že nekoliko praznično obarvano sladico, in sicer pečen karamelni puding. Sladica je izjemno preprosta za pripravo, ampak učinek, ko jo boste pa postavili na mizo, je pa wow! Tole je preprosto neverjetno okusno. Govorimo o vaniljevi kremi s kančkom karamele, ki ima tako svilnato teksturo, kar stopi se v ustih. Sladica niti ni tako kompleksna na prvi pogled, ampak ko boste naredili prvi gležaj, boste videli, to so nebesa. Zdaj pa kaj probamo tole. Kar poje se mi, kar le to. Ne mi tega dati, jaz bom to vse pojedel. Pojmo pečti. Jam. Vzamemo sladkor in ga stresemo v lonec z malce debelejšim dnom. Dodamo 2 žlici vode in postavimo na štedilnik. Za pečeni karamelni puding bomo najprej potrebovali karamelo. Danes pripravljamo mokro karamelo, kar pomeni, da smo sladkorju dodali malce vode in zdaj tole na srednjem ognju počasi karameliziramo. Poleg karamele bomo potrebovali pa tudi takšno posodo, pekač. Ta ima volumen približno 1 liter in premer 18 cm. Ta sladica je namreč sestavljena tako, da bomo najprej na dno pekača ulili karamelo, čez bomo ulili jajčno vaniljevo kremo in potem bomo to pekli v pečici. Ampak potem, ko bo pečeno, bomo pa obrnali na glavo. In je fino, da ima naš pekač malce tako trapezno obliko, torej, da se robovi tako razširijo, da ga bomo lažje dobili ven. Dajmo ga še čisto malce namastiti. Pekač res čisto nežno namastimo. Zdaj pa pogledamo, kaj se dogaja z našo karamelo. Ker delamo z mokro karamelo, je to bolj varen način priprave karamele, imamo pač več kontrole. Ko dobimo tako temno jantarjevo barvo, jo vlijemo karamelo namreč v naš pekač. Vzamemo pekač in ga takole malce zakrožimo, da dobimo še rob karamele. Imate vi to tako radi karamelo, jaz vedno poližem tele žlice kot mulc, sem si najprej delal karamelo. To je bila moja prva sladica, ko sem življenje naredil. Karamela! Pa sem počasih še mleko čez ljubo, je bilo karamelno mleko. In ko smo že ravno pri mleku, 4 deci mleka bom zdaj tle zlil skupaj s 400 grami smetane in to bomo vse skupaj segreli skupaj z vaniljo in sladkorjem kar v tem loncu, kjer smo kuhali karamelo. Tako da bomo v samo kremo infuzirali tudi malce karamelnega okusa. Mleku dodamo še smetano, nato dodamo še sladkor in pa ščep soli. Vse to dobro premešamo in ulijemo v lonec. Mleko in smetano sedaj začnemo počasi segrevati, vmes pa pripravimo 2 stroka vanilije, ki jo takole razpremo po sredini, potem nežno odpremo in ven postrgamo semena vanilije. Tako semena vanilije kot tudi stroka dodamo k mleku in smetani in vse skupaj malo premešamo. Medtem ko mleko počasi segrevamo, jaz ga imam na 4, počasi pa zato, da se infuzira čim več vanilje v samo tekočino, vzamemo jajca in jih ubijemo v skledo. 5 celih jajc velikosti L in 1 rumenjak damo v skledo in razžvrkljamo z metlico. Jajca in 1 rumenjak ubijemo v eno večjo skledo, kjer bomo lahko vse skupaj razžvrkljali. Jajca žvrkljamo nekaj časa, tako da čisto malo posvetlijo, ampak ni potrebno ravno preveč. Zdaj pa vzamemo stroke vanilje ven iz našega vročega mleka in tega res počasi ulivamo k jajcem. Vmes pa non-stop mešamo. S tem temperiramo jajca in poskrbimo, da nam ne zakrknejo. Takole počasi ulivamo in res skozi mešamo.
Naš karamelni puding zelo lepo napreduje. To je taka res fantastična sladica, ki je lahko tudi zelo praznična, ki je taka zelo nežna, bogata krema. Boste videli, to bo ful dobro, ko boste poskusili. Zdaj pa, če nadaljujemo, si pripravimo en večji pekač, ki mora biti dovolj velik, da gre tale naš pekač, v katerem bomo pekli puding, takole notri. Pomembno je tudi, da ima dovolj visoke robove, ker tukaj notri bomo ulili vročo vodo, ki mora segati vsaj oziroma kar do polovice tega pekača, kjer bomo pekli puding. Tole si pripravimo. Tule imamo tole pripravljeno kremo, ki jo pa zdaj ulijemo čez cedilo. Čez cedilo pa zato, da se znebimo, če je slučajno kakšno vlakno od vanilije se nam notri znašlo. Pa zelo pomembno je tale krema. Zaželjeno je, da nima niti enega mehurčka, ko se speče, čist gladka mora biti in s tem se bomo zlebili mehurčko. Počasi ulijemo skozi cedilo. Če se nam na površju naredijo mehurčki, jih lahko popivnemo z brisačko ali pa kar takole z gorilnikom lepo popokamo. Zdaj pa previdno ulijemo še vročo vodo v večji pekač. Do sredine notranjega pekača mora priti gladina vode. Pokrijemo še z aluminijasto folijo, ki smo jo predhodno prepikali na nekaj mestih. Tole zelo previdno prestavimo v pečico, da se slučajno ne opečemo. Damo na sredino, na rešetko. Pekli bomo uro pa pol pri 150 stopinjah Celzija, zgornje in spodnje grelo. Pa, mogoče ste opazili, da gor sem dal še folijo, ki sem jo prepikal na določenih mestih. Na takšen način bo imel puding še bolj kremno teksturo. Takole, medtem ko se pa tole peče, se pa vi naročite na Lidlov YouTube kanal tle spodaj, kliknite naroči se in zvonček in ne zamudite nobenega cool recepta. Puding je pečen, ko ga takole malce zatresemo, se mora še zibati. Zdaj imamo pripravljen puding in dobro ohlajen. Ko ga vzamemo iz pečice, ga pustimo 1 uro na sobni temperaturi, da se počasi ohladi. Potem ga damo pa v hladilnik. Fino je, da je čez noč v hladilniku, jaz sem ga imel čez noč, ampak vsaj 4 urce ga pa res dajte noter, ker tale puding je najboljši naslednji dan. Zdaj ga moramo pa ven vzeti, to je najbolj razborljiv del. Tukaj imam pripravljeno toplo vodo. Samo noter ga namočimo samo za par sekund, tako da zrahljamo karamelo. Potem bomo malce obrezali in upali, da bo šel lepo ven. Za kratek čas, le par sekund, ga namočimo v vrelo vodo, nato pa vzamemo čim tanjši nož in gremo z njim takole po robu pekača. Zdaj vzamemo velik krožnik in hop, na hitro prekucnemo na glavo. Zdaj pa trenutek resnice. Tada! Ja, poglejte, no, tale puding pečen, karamelni puding je uspel. Ta karamela, me se kar slizne cedijo. Nekaj vam še povem, da se ne bote preveč sekirali, ko pečete te zadeve. Jaz sem šel prej takole lepo ob pekaču, da sem osvobodil ta puding, da je šel lepo ven in tu se lahko zgodi, da ga malo zarežete, kar ni čisto narobe, leta jaz sem takole malo ostružkal prehrano. Še vedno zgleda fantastično. Se mi je pa že enkrat zgodilo, da sploh ni hotel iti res lepo ven, pa sem ga kar žlico pojedel, tako da ne se sekirati. Zdaj bom pa jaz, ker se bližajo prazniki, sam malo dekoracije še dodal. To je načeloma to drugače, da boste vedeli, lahko že jeste. Jaz bom dal pa še malo zlate barve. A ni lušten tale zlat prah od Belbek? No, dober tek vam želim.